številne slovesnosti ob dnevu upora proti okupatorju. Začenja se Posavski festival pohodništva. Hiša žive dediščine dobro obiskana. Lepo pozdravljeni. Danes praznujemo dan upora proti okupatorju, s katerim se spominjamo ustanovitve Osvobodilne fronte slovenskega naroda leta 1941. Letošnji praznik je poseben iz dveh razlogov. Mineva 70 let delovanja Zveze borcev in 75 let ustanovitve baze 20. Slednjo so obeležili s proslavo pred Lukovim domom v Kočevskem rogu. Slavnostna govorka pa je bila državna sekretarka na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Tanja Strniša. Ne se zdi ključno, da danes z današnje perspektive znamo oceniti, kaj je to pomenilo, da se v tisti Evropi, ki je bila v bistvu vsa ranjena in razdejana od fašizma in nacizma, ne, da se je uspel slovenski narod povezati ljudje različnih prepričanj, različnih svetovno-nazorskih prepričanj in političnih. Lahko rečemo, da se je politični in vojaški vrh tukaj nastanil leta 43 po kapitulaciji oziroma že malo pred kapitulacijo Italijanov. Bil je tukaj na sami bazi 20. Na prireditvi so večkrat poudarili dejstvo, da so vrednote narodno-osvobodilnega boja danes še zelo žive. To je bilo tisto, zaradi česar je pravzaprav do narodno-osvobodilnega upora prišlo in do narodno-osvobodilne borbe. To je socialna država, skrb za tiste, ki pomoč potrebujejo, brezplačno oziroma čim cenejše šolstvo, čim boljše, bolj urejeno, bolj dostopno zdravstvo. In spoštovanje človeškega dostojanstva dodaja. Seveda je pa pomembno to, ne, da je še danes ta spomenik, ki je tudi zaščiten kot državni spomenik, ohranjen vsaj baza 20 v celoti, v tisti prvobitni obliki. To je bilo pravzaprav edino tako skrivno prebivališče ali pa bivališče katerega koli odporniškega gibanja v Evropi. Na prireditvi je sodeloval tudi prvi spominski partizanski dolenski bataljon, vse skozi pa je odmevala tudi pesem o svobodi in junaštvu. Spominu na ta pomemben mejnik v slovenski zgodovini se vsako leto poklonijo tudi v Novem mestu. Tokratna proslava se je odvila v atriju knjižnice Mirna Jarca. Slavnostni govornik pa je bil predsednik Zveze združenj za vrednote NOB Tit Turenšek. Mislim, da so te vrednote žive bolj kot kdajkoli prej. Svoboda, neodvisnost, socialnost, enakost, socialna pravičnost, pomagati tudi revnim, to je v narodu zelo živo. Še vedno so žive in sem vesela, pa tudi sami, kot vidite, v novem vodstvu imam dosti mladih, nimam najmlajših, ne, ampak so srednjih let, se pravi, v cvetu svoje delovnosti. Kulturni program ob dnevu upora proti okupatorju so pripravili učenci in dijaki novomeških osnovnih in srednjih šol, kar pomeni, da je zamisel narodno-osvobodilnega boja med mladimi zelo živa. Ta ideja je še vedno živa, naše članstvo kljub temu, da se starajo mnogi, da pravih borcev je še zelo malo, nekaj krok 6000, pa vendarle naše članstvo ne upada, ker se vedno več mlajših generacij priključuje. Vsak del zgodovine je naš in nas determinira, sploh pa tisti del, ki nam je prinesel te vrednote, ki so še vedno najčistejše, to se pravi svoboda, mir. V današnjem nagovoru pa sem se dotaknil tudi spoštovanja, ki pa mislim, da je vrednota, ki ni najbolj spoštovana in otroci tukaj izkazujejo to spoštovanje. To so vrednote, ki bodo vedno žive, so podarili na proslavi. Današnji praznik so na občinskih slovesnostih obeležili tudi v Črnomlju in Semiču. Govorci so obudili spomin na čase NOB in poudarili velik pomen ustanovitve Osvobodilne fronte slovenskega naroda. V Semiču, kjer so na prireditvi podelili srebrni plaketi Zveze združenj borcev Slovenije, Rosi Mohar in Zvonko Butali za predano delo v krajevni organizaciji Združenja borcev in vsa prizadevanja za ohranjanje vrednot in kulturne dediščine NOB, je zbrane pozdravila županja Polona Kambič.
Slavnostni govornik pa je bil predsednik Semiškega združenja borcev za vrednote NOB Drago Mohar, ki je poudaril, da praznik Dan upora proti okupatorju simbolizira vse vrednote, za katere se je vredno boriti tudi danes, ko smo priča vedno pogostejšim poskusom potvarjanja zgodovine in razvrednotenja narodnosvobodilnega gibanja ter povzdigovanja domačih izdajalcev. Res je. Lahko pretrdimo, da je bilo v drugi svetovni vojni prelito veliko krvi na obeh stranih. Vendar zgodovinski spomin ne bi smeli tako oslabeti, da bi pozabili našo domovino leta 1941 zasedel okupator in ne zaveznik. Večina Slovenk in Slovencev se mu je uprla, vendar ne vsi, je dejal Mohar in med drugim poudaril. Ne smemo dovoliti, da gredo pozabo vrednote, za katere se zavzemamo tudi na fronta slovenskega naroda. Domoljubje, spodomiselnost, solidarnost, humanost, poštenost, socialna pravičnost. Z glasbo in petjem so praznično prireditev oblikovali člani Big Benda Slovenske vojske pod taktirko Rudolfa Strnada, ki od leta 1996 deluje kot sestavni del orkestra Slovenske vojske. Izvrstni glasbeniki so že nastopali v tujini in na skoraj vseh odrih v Sloveniji. Tokrat prvič pa so se, skupaj s pevci, predstavili na domoljubnem večeru, kot so ga poimenovali, na prireditvi ob dnevu upora proti okupatorju v Semiču. Ob dnevu upora proti okupatorju so se danes v Dolenjski prestolnici podali na 8. pohod Novo mesto v Žici. Gre za spominsko rekreativno pot, osnovano v spomin na okupacijo med drugo svetovno vojno, padle borce in borke, ustreljene talce in talke ter druge preminule meščane in meščanke. Pot deloma poteka po trasi takratne bodeče Žice, mimo številnih zgradb in bunkerjev, pa tudi turističnih znamenitosti Novega mesta. Ena teh je zagotovo tudi bunker s topom na Drski. Žica je predstavljala neko barijero, omejitev tako komunikacijsko, kot tudi glede nabave živeža in tako naprej. Prehod ni bil možen, mitralješka gnezda, rovi, bodeča žica, tako kot žal danes lahko vidimo na terja žrtve na Kolpi in po naši južni meji. Celotna pot je dolga 12 km in obsega 8 etap, možne pa so tudi krajše različice. Pohod se prijema, tudi imamo sicer vedno več lokacij, letos sicer 4, ampak Drska, bunker sta nekako tako vabljiva, izpostavljena lokacija, je lepo se vidi, hkrati imajo možnost obiskovalci od lani tudi vstopiti v bunker, ga pogledati. Nekateri spomeniki narodno-osvobodilnega boja v Novem mestu so še vedno v zelo slabem stanju. Nekateri so zelo dobro ohranjeni, recimo naš bunker redno vzdržujemo, obnavljamo, tako da letos bomo tudi postavili informacijsko tablo, podobno tisti na loki za pohodno pot na mesto v Žici, tako da odvisno od situacije. Ne. Sklepno dejanje pohoda je bilo na Pumpenci, od tam pa so se pohodniki množično z avtobusom odpeljali na slovesnost na bazo 20. Posavski promotorji turizma so pred 6 leti staknili glave glede tega, kako izkoristiti lepe rečne doline, obnovljene gradove, termalne vrelce, vinske kleti in turistične kmetije za množično privabljanje gostov. Rodil se je Posavski festival pohodništva, razdeljen v spomladanski in jesenski del. Spomladanski se začenja danes. Vsaka občina v regiji ima kakšno tematsko pot ali kulturno zanimivost. Še domačini osupnejo, ko jih to z organizirano aktivnostjo opozori na to bogatstvo. Naš glavni cilj s temi festivali, ki jih organiziramo že 6. leto, je pride do aktivnih počitnic na podeželju in do popolnitve teh namestitvenih kapacitet, ki jih imamo, in potem uporabe kulinarike in vina, ponudbe kulinarike in vina, ki imamo v Posavju zelo bogato. Spomladanski del vključuje 25 pohodov. Zaključek bo 1. julija z bosonogim pohodom na Šentvid pod vodstvom Lojzeta Ogorevca. Jesenski del predvideva najmanj 10 pohodov. Pohodništvo s podporo slovenske turistične organizacije oglašujejo na sejmih v tujini. Predvsem Nizozemska je tista, ki jih aktivne počitnice zanimajo, pa tudi Nemčija, ne, kjer so tudi bolj ozaveščeni, kar se tega tiče, tako da
se to veča, ne, vsako leto. Kot dodaja, takšne aktivne počitnice močno promovira tudi gospodarsko interesno združenje, pohodništvo in kolesarjenje. To združenje združuje 50 nastanitev, ki so specializirane za pohodnike in kolesarje, in pa 21 pohodniških in kolesarskih destinacijskih organizacij. V preteklem letu se je pohodov v Posavju udeležilo več kot 2000 ljudi. Vsega 336 gostov oziroma 28 na mesec pa je lani obiskalo pisarno Turistično-informacijskega centra v Šmarjeških Toplicah. Z mnogo boljšo statistiko se lahko pohvalijo v hiši žive dediščine. Njen prag je samo lani prestopilo več kot 9500 obiskovalcev. Od odprtja hiše žive dediščine v Beli cerkvi junija 2015 je ponos Šmarješke občine skupaj obiskalo že več kot 22200 obiskovalcev. Z hišo žive dediščine smo resnično presegli vsa pričakovanja in ko smo začeli z investicijo, sem dobila očitko določenih svetnikov, da ne bo to hiša strahov, ampak danes lahko povem, da sem ponosna na to, hiša živi. Včasih je celo premalo prostora za vse, ki bi notri želeli izvajati dejavnosti. Ob večgeneracijskem centru Skupaj, ki je lani začel delovati v Belocrkovškem hramu kulture, izvedli pa so kar 443 ur brezplačnih izobraževanj in delavnic, gre glavna zasluga za pester kulturni in družabni utrip, predvsem lokalnim društvom. Sigurno. Lokalna društva 10 deluje v hiši žive dediščine, imajo sodobne opremljene prostore za svoje delovanje in mislim, da se v hiši zelo dobro počutijo, zato hiša tudi živi. Šmarješka občina ima s hišo žive dediščine na letni ravni manj kot 8000 evrov obratovalnih stroškov. V dolenski kulinariki suha salama zavzema vse pomembnejše mesto. K tej prepoznavnosti in k temu, da so salame iz leta v leto kakovostnejše, so pripomogle tudi številne salamijade. V Novem mestu je potekala že 15. po vrsti. Novomeška salamijada je že uveljavljeno ocenjevanje, zato dobi komisija oceno vsako leto več salam. Leto so jih prejeli 59. Opažamo v teh 20 letih, pa tudi več, da je na tem našem dolenskem območju izredno kvaliteta narasla, se pravi, da je nivo kvalitete izdelave salame res na izredno visokem nivoju. Zasluga gre poleg pridelovalcem tudi Zvezi društev salamarjev Slovenije. Odkar je njen predsednik Mirjan Kulovec so zgodbo dvignili na višjo organizacijsko raven. Moram reči, da se je udeležilo na letošnjem seminarju spomladi 90 ljudi, se pravi proizvajalcev salam, ocenjevalcev salam, ki so hoteli zvedeti, kaj prava salama dolenska je. Pobudnika novomeškega ocenjevanja salam sta bila pred 10 letom in pol nas sodelavec Janez Bratkovič in Ivo Kuljaj. Kakovo salam iz leta v leto raste, kar je tudi bil cilj od začetka. In imeti najboljšo domačo kulinariko. To je osnova za vsakršen razvoj turizma po svetu. Dolenska salama je originalen produkt, ki ga lahko brez srmu ponudimo vsakomor, še dodaja. Salamari pravijo, da se pot salame začne že v svinjaku, saj je izredno pomemben potek vzreje prašiča. To potrjuje tudi letošnji zmagovalec, ki laskavi naziv ni osvojil prvič. Je pomembno že, kako je prašiček hrana, kako zraste, potem je tudi sama, kako se zakole in potem seveda samo meso, priprava tega mesa za salamo. Ki poteka po ustaljenem postopku, seveda pa ima vsak salamar nekaj svojih skrivnosti, še dodaja. V Sloveniji deluje 17 društev, najboljše salame iz posameznih ocenjevanj pa bodo ocenjevali na državnem finalu, ki bo letos 12. maja v Leskovcu pri Krškem. To so bile praznične novice. Hvala za pozornost in lep konec tedna vam želim.